Maja Pagiš, ginekologinja, zadelka za ginekološko onkologijo in onkologijo dojk UKC Maribor. Ej, ste že gotovi? Je Frej ambulanta? To je v bistvu na novo ugotovljen tumor pri ženski, ki je zakrvavela v pomenopauzi. Leto 2024 si bom zapomnila kot leto, ko se je nad zaposlene v zdravstvu v Sloveniji polegel neka negativna energija, nek občutek vdanosti v usodo, nemoči, neslišanosti, kar seveda za sabo potegne tudi precej težjo motivacijo za izvajanje vsakodnevnega dela. Zato si za leto 2025 predvsem želim, da bi nekako našli z roko v roki rešitve, da se taka situacija izboljša skupaj s pacienti, skupaj z vladajočimi. Za nas zdravnike in zdravstveno osebje osebno pa si želim seveda predvsem zdravja, sreče in pa nekih malih zmagic na strokovnem področju, ki so tiste, ki nam dajo dejansko veselje, da vsak dan pridemo v službo.